Na sončni strani Gorjancev se razprostira bela krajina. Tam živijo in delajo belokranjski podjetniki, s katerimi smo se pogovarjali o njihovih podjetniških izkušnjah. Dana Lega nudi deželici mnoge prednosti. Podjetnikom pa nehote postavlja dodatne napore poleg vseh rednih zahtev, ki jih predpisuje zakon in podjetništvo samo. Omejitev so še ozek trg in več deset kilometrske razdalje do večjih poslovnih središč. Toda tudi tukaj so podjetniki, ki vse to zmorejo in jih z vsem spoštovanjem lahko imenujemo uspešne menedžerje. Zanimalo nas je, kako je njim to uspelo. V Dragatušu je del svoje mladosti preživel pesnik Oton Župančič in tudi bližnja okolica ga je navdihovala za njegove kasnejše pesmi. S podjetniško prakso smo danes na obisku v Podlogu pri Dragatušu. Tukaj domuje družina Malerič, ki ima v svojem družinskem podjetju KMS Inox proizvodi trgovina za svojo glavno dejavnost zapisano proizvodnjo izdelkov iz nerjaveče pločevine. Kot dodatno dejavnost potrebujejo še gumarstvo, elektroničarstvo, lesarstvo, transport in trženje. Nosilni poklic dejavnosti je oblikovalec kovin in strugar, pomagajo mu še reskalec, varilec in konstrukcijski ključavničar. Podjetje deluje od leta 1992, ko ga je ustanovil Stane Malerič, samostojni podjetnik. Njega je kot vzdrževalca v rudniku Kanižerica v začetku 90-ih let zajel val viška delovne sile. Gospod Malerič, odločili ste se za samostojno pot. Kaj ste pričakovali takrat? Želel sem izkoristiti čas in dvigniti raven življenja svoji družini in sebe. So vaši spomini na sam začetek lepi? Začetki so bili težki. Saj smo začeli brez kapitala, iz nič, brez poznanstv, nismo vedeli, komu zaupati. Takrat sprva sva začela z ženo sama, ko je bilo dela preveč, smo vzeli še dva delavca. In pogoji dela, če se spominjate nazaj svojih 10 let, kakšni so bili takrat? Pogoji so bili slabi. Delali smo v garaži, 30 kvadratnih metrih, No, za 2 leti smo pogoje dela izboljšali z delavnico 500 kvadratnih metrov. No, tudi ta je postala zdaj premajhna, tako da smo lani šli v nakup poslovnih prostorov v Vinici v izmeri 3400 kvadratov. Podjetje KMS Inox proizvodi je usmerjeno v industrijsko proizvodnjo in v večje serije. Vsako leto imajo za tržišče novi izdelek. Trenutno so v programu različne velikosti in oblike cistern za vino, za sok in žganje. Sicer pa najdete pri njih različne stiskalnice, za grozdje, za sadje in podobno, filtre in polnilce za vino, hladilne posode, spirale za hlajenje tekočin, opremo za čebelarje, dimne cevi, tehnološke posode, kuhinske nape in razne druge izdelke po naročilu. Kaj od naštetega je vam najljubše? Kje vidite čar svoje dejavnosti? Čar je v razvoju novih izdelkov. Za kvaliteto storitev je potrebno vedno znova skrbeti in jo negovati. Vsi njihovi izdelki imajo certifikat za varjenje, varilci pa so opravili A-test na Inštitutu za varilstvo v Ljubljani. Po 10-letnih izkustvih na trgu, kateri lastnosti pripisujete največ zaslug za svoj obstoj? Ja, največ pripisujemo vztrajnosti, poštenosti, delovnosti, nizke cene ter medsebojno zaupanje do kupcev in dobaviteljev. Da bi se tradicija nadaljevala, ima podjetje KMS Inox proizvodi veliko možnosti. Oba otroka sta izbrala primerno šolo za pomoč v domači proizvodnji, prakso pa nabirata med počitnicami. V podjetju pa že od samega začetka sodeluje tudi žena Tatjana, ki je pred zaposlitvijo doma delala v Iskri. Njeno področje dela so stiki s kupci in administrativna opravila.
Način dela v tovarni in v domačem podjetju je različen. Se je bilo težko vklopiti v podjetništvo? Začetek je bil težak. Stopoma sem se pa vsemu privadila in vsega naučila. Tako da mi je danes tu kar lepo, čeprav se moram še zmeraj truditi in izpolnjevati svoje delo. Gospod Malerič, se po vašem mnenju v poslu vloženi trud poplača? Ste zadovoljni s svojimi rezultati? Z rezultati smo zadovoljni, saj v 10 letih imamo enakomerno rast proizvodnje brez kakšnih posebnih tveganj. Vloženi trud se v poslu poplača. Res pa je, da je potrebno biti prva leta zelo strpen, delaven in skromen. Večino zaslužka je potrebno vložiti nazaj v posel in ne sme se zaspati na rezultatih dela, saj te lahko povozi čas. Kako pa so vaše poslovanje spremljale napake? Je katera od teh taka, ki je ne bi nikoli več ponovili, če bi imeli možnost še enkrat začeti? Ja, nismo preverili bonitet kupca, bil je slab plačnik in tukaj je največja nevarnost, da gre podjetju slabo, ustvari izgubo ali celo propad, tako da je potrebno pri novih kupcih dobro preveriti bonitete teh, da ni poznejših problemov. Kot podjetnik z 10 letjem izkustev, kaj bi priporočali mladim podjetnikom, mladim ljudem, ki stopajo na začetek svoje poslovne poti? Ja, pri izbrani dejavnosti naj ustrajajo, če tudi od začetka bo šlo malo slabše, saj se zna z časom pokazati, da je bila odločitev dobra, prava. Držati se je potrebno rokov, paziti, da se ne gre v rizične posle, tudi dobro premisliti pri najemu kreditov, saj s trdim delom in pridnostjo se začne nekje po 7 letih prihajati do dobička in ostanka dohodka. Uspešno podjetništvo vedno bolj ceni svoj prosti čas. Mnogi si v novih pogojih omislijo aktivnosti, za katere prej niti ni bilo pravih možnosti. Kaj delajo za svojo dušo? Kako polnijo svoj rezervar energije in moči uspešni podjetniki? Družina Malerič preživlja svoj prosti čas v vinogradu, občasno pa tudi na morju ali pri sprehodih v naravi. V zimskem času pa Stane Malerič rad zaigra partijo namiznega tenisa s svojo ekipo, s katero so v Belokranjski ligi dosegli že prav lepe uspehe. Sam je tudi predsednik namiznoteniškega kluba Črnomelj.